Pa še tretje. Zanima me vaša perspektiva glede kroničnega vnetja črevesja. Kakšno je ozadje nastanka takšne bolezni, kaj je bistveno predelati in aplicirati za zmanjšanje in odpravo vzrokov. V bistvu je pri kroničnih vnetih in stanjih v črevesju je običajno glavni razlog ta, da je potrebno zmanjšati učinkovitost produkcije življenjske energije, torej v tem primeru se gre na način, da zmanjšamo kvaliteto presnove, kar pomeni, da črevesje nepravilno ali pa manj učinkovito opravlja svojo funkcijo in funkcija črevesja pa je, da višjo potencialno energijo, ki jo ima hrana, ki pride v črevesje, prenese iz črevesja v kri, s tem dvigne potencialno energijo ali pa lahko rečemo hranilno vrednost krvi. Hrano, ki ima pa dlje časa, ko potuje po črevesju, nižjo potencialno energijo ima, pa potem počasi, ko je primerno prebavljena, izloči iz telesa, ter s tem v bistvu dobavlja in omogoča hranjenje ali pa nadomeščanje izgubljene energije, ki jo telo pač porablja za normalno funkcioniranje. In zdaj, če je potrebno zmanjšati učinkovitost uporabe čustev, zato da ne delamo težav v okolju, v katerem živimo, ali pa opazimo, da če imamo preveč energije, da ne znamo pravilno z njo delati oziroma da z njo delamo, izvajamo dejanja, ki nam vedno bolj škodijo, potem je pa treba učinkovitost določenih življenjskih procesov, v tem primeru presnove, seveda zmanjševati in zaradi tega pride do nepravilnega prenosa potencialne energije v obliki kinetične iz črevesja v telo, ampak se v bistvu pretok energije obrne in to je, da gre energija iz telesa v črevo in potem se seveda pride do tega, da je v črevesju povišana potencialna energija, kronično povišana potencialna energija, ne samo takrat, ko imamo noter hrano, ki še ni toliko prebavljena, da bi potencialna energija dovolj padla, da bi jo izločili, ampak da imamo v črevesju hrano, ki ima še zmeraj dovolj visoko potencialno energijo, ki pa je zaradi pritiska strani telesa v črevesje ne moremo prenesti iz črevesja v telo. Potem seveda pride do kroničnega povišanja potencialne energije v črevesju, ki se pa seveda potem spremeni v kronično vnetje, ker vnetje je dejansko sprememba potencialne v kinetično energijo. Se pravi, podobno kot sem prej razlagal za kožo, kjer se povišana notranja energija hladi na neučinkovit način, zato da oseba ne more, da nima možnosti ali pa sposobnosti, da vpliva na okolico na učinkovit način, ker se tega učinkovitega načina boji ali se ji pa upira zaradi preteklih izkušenj ali pa tudi tega, da ko oseba dvigne čustveno učinkovitost ali pa se zbori za svoje pravice, potem dejansko ostane sama ali pa more dokazati svojo samostojnost in sposobnost, ter potem postane vedno bolj neodvisna. Neodvisnost je pa lahko tudi dvorezen meč, ki zahteva od nekoga, da skrbi zase in seveda potem še za druge. In pogosto je, sploh če oseba nima dovolj visoke čustvene zrelosti, ki jo pa v glavnem pridobi skozi prenos vedenja iz staršev na otroka, da dejansko noče se osamosvojiti, da ima do tega telesen ali pa podzavesten odpor in potem taka bolezen, kot je kronično vnetje črevesja, seveda ji pomaga pri tem, da ne gre naprej in da obstane v določeni vlogi, še posebej v vlogi žrtve ali pa nekoga, ki je nemočen. Seveda rešitev po pogledu AIQ metode se tukaj ponudi sama po sebi in to je, da če
oseba zmanjša jakost potencialne energije v trebušni votlini, ki je v bistvu glavni hram te potencijala, življenjskega potencijala, če se zmanjša, če se zniža količino potencialne energije v trebušni votlini, potem seveda je tudi pritisk telesa na črevesje manjši in je potem se razmerje med potencialno energijo hrane in potencialno energijo v trebušni votlini počasi spremeni, da je v telesu nižja potencialna energija, še posebej seveda takrat, ko smo lačni, kar pomeni, da nam primanjkuje hrane, kar pomeni, da nam potencialna energija pade in imamo nižjo potencialno energijo v trebušni votlini, kar pomeni, da je potem pravilnost pretoka energije iz črevesja v telo vedno boljša in črevo funkcionira v skladu z njegovo funkcijo in strukturo. In večkrat, ko dosežete to, da je tlak v pritisk potencialne energije v trebušni votlini nižji, bolj pogosto bo seveda presnova in črevesje pravilno delovalo, seveda pa se potem zgodi, da dobivate vedno več življenjske energije in vedno več moči. Ko pa dobivate več moči, vas pa začnejo spet vedno bolj motiti stvari v vašem okolju, ki vas motijo, ovirajo, ogrožajo ali omejujejo. Hkrati pa se potem pokaže, da če samo dvignete notranjo moč, ne pa tudi učinkovitost uporabe te moči skozi izražanje čustev, skozi vedenje, pa pride do tega, da se situacija v okolju, v katerem ste, ne spremeni ali pa opazite, da bolj ko ste pri močeh, slabše je, ker vas stvari, ki vas motijo, ovirajo, ogrožajo, omejujejo, jih poskušate urejevati ali jih pa ne znate urejevati in se potem dejansko stvari samo slabšajo in potem greste spet v novo verzijo, novo serijo poslabšanja stanja, zaradi tega, ker se vaša potencialna energija v trebušni votlini dvigne, ne znate jo pa uporabiti, da bi uredili odnose v okolici, ki bi pa zaradi višje urejenosti ustvarjali manjši pritisk na vas, in s tem bi bila tudi potencialna energija v trebušni votlini nižja, kar pomeni, da bi bil povprečen pritisk v trebušni votlini manjši in s tem seveda pride do manjše verjetnosti za kronično vnetje črevesja. Se pravi, bistveno vprašanje, kakšno je ozadje, to sem odgovoril. Kaj je bistveno predelati? Zdaj ta beseda predelati je tako dostikrat zlorabljena. Dejansko, kaj je bistveno razumeti v tem primeru je, kaj vas kronično moti, ovira, ogroža ali omejuje in kaj kronično ne morete urediti svojim vedenjem, svojim gibanjem, besedami, vplivom, pogledom. Potem pa iti v počasno postopno dvigovanje čustvene zrelosti, da se lahko da vedno bolj lahko z potencialno energijo, ki jo dobivate skozi hrano in seveda s tem tudi skozi črevesje, vplivate na zmanjšanje in odpravo vzrokov in to so kronična neravnovesja v okolju, v katerem živite ali tudi seveda delate. Potem pa postopoma iti po tej poti naprej, kar pomeni manjša, ko bojo neravnovesja v odnosih, manjša bojo neravnovesja v telesu, in manj bo te pretirano visoke količine potencialne energije, ki je vedno vzrok za kronična vnetja v telesu in s tem seveda tudi v črevesju.